Nahajam se v Subidi, zaselku blizu Kormonsa. Ki je znan po številnih vinogradih, predvsem Malvazija, se pravi vinska trta, pa tudi Merlota. V zadju se lahko vidi Subitski grad, ne, levo v soteskebi je Subitska cerkev, kjer smo oddaljeni približno en kilometer. Lep pogled na številne vinograde, križišče, ceste, kmetije. Psov na srečo ni. Lep primer opuščenega vinograda nad kolovozno potjo. Lep oktobrski dan, rek oktober je dober, še več kot drži. Reko smo tukaj približno 15 km od Gorice. Namesto visjeti v knjižnici, cel popovdne, ješ malo na zrak, si malo preluhtaš. To je to. Smo pa zelo v bližini Goriških brd. Prvi dan po enem tednu dežja. Tako, še pogled na Subiški grad in počasi